Moj gospod, moj bog in moj kralj, želim to, kar imaš zame v načrtu. Želim vse, kar imaš zame v načrtu. Želim to, kar imaš za moje brate in sestre v načrtu. Želim vse, kar imaš ti za moje brate in sestre v načrtu. Ali je to samo krščanski center Novo mesto? Ne, gospod. Jaz želim, da se vse krščanske cerkve v Sloveniji, vse, v katerih je duh vsemogočnega Boga, vse, v katerih so na novo rojeni, Božji otroci, vse, za katere imaš ti načrt, da jih uporabiš v tej deželi na način, kot si ti izbral, da jih uporabiš. Ne samo mene, gospod. Ne samo mene, gospod. O, moj bog, moj kralj, moj gospod. Kaj ti potrebuješ? Mogočno vojsko. Duha polnih. Vere polnih. Ljubezni polnih. Bratov in sester v tej deželi, gospod. V edinosti duha in v moči duha, v polnosti Božje ljubezni in moči svetega duha. Božje otroke, mogočno vojsko, tiste, kateri so se pripravljeni popolnoma predati in umreti sebi in živeti zate. Tiste, ki jim ni mar za stvari tega sveta, ki pa jim je mar za izgubljeno dušo, v tej deželi, od severa do juga, od vzhoda do zahoda, duše, vse brezdomce, vse odvisnike, vse samopravične in ponosne, ki na videz dajejo vtis, da je z njimi vse dobro, a v svoji notranjosti so duševne in duhovne razvaline, ki potrebujejo Jezusa, da jim da ta mir, ki presega vsak um, ki ga ne more dati nobena stvar na tem svetu, nič, popolnoma nič, samo Jezus, Jezus Kristus, iz Nazareta. O, moj gospod in moj bog, pridi na to deželo. O, bog, sveti duh, pridi na to deželo. Kaj ti kličem na vse tvoje ime.
in se pripravljala poližati se, moliti, iskati tvoje obličje in se odvrniti od svojih hudobnih poti. In ti boš prisluhnil mojim in našim molitvam, odpustil moje in naše grehe in ozdravil mojo in našo deželo. Ti sam, o kanti karalaka tu karalaka tjala verliva lakve tu karalaka ti karalaka taka laka taka. Ali velikve tu krele katijente, krele katika, laka ta, krele katijalika, ču, krele katika. Vse mogočni, silni in veličastni kralj slave, Bog nad vojskami, je tvoje ime. Kralj slave, Bog nad vojskami. Kdo ne bi šel za tem, ki visoko dvigne zastavo zmage? Ta, ki je že na križu Golgote premagal vsa vladarstva in oblasti teme in jih razorožil in podvrgal sramotenju. Prečudoviti, poln ljubezni, poln milosti, a hkrati pravični sodnik. Ali velikve tu karalaka tijanti karalaka nti karalaka tu karalaka čijalaka tu karalaka ti kanta tarelaka ntarelaka ntaka karalaka taka laka taka. O, la vela li vela kvela vela kači, kara la kantara la kanta, kara la kata, kara la kanta ka. Kdo ne bi padal na svoje obličje pred tvojim obličjem, ko si vendar svet, svet. In želiš, da je tvoje ljudstvo sveto. Ne tako, kako si ti svet, ker to je nemogoče, vendar, ker si ti svet in tudi to je nam nemogoče storiti v svoji lastni moči. To, da ti vsemogočni vidiš v srce vsakogar v tej deželi, ti vidiš v vsako srce, ali je popolnoma predano tebi, ali je med svetom in med teboj, nekje v sredini, malo na levo, malo na desno, malo sem, malo tja. A ti želiš tiste, ki hočejo tebe in služiti tebi. In ti jih izbiraš, v tej državi, prav zdaj, si ogleduješ vsakogar, ki prebiva v tej državi in se imenuje po tvojem imenu. Ti jih vidiš in ti jih boš opremil, obrezal in pripravil in naredil močne zaradi svoje moči in ponižne v svoji ponižnosti. Kajti kdorkoli se bo poviševal, bo ponižan. Kdorkoli pa se bo ponižal pred tabo, ga boš ti povišal. O, la kanture, la katjela, velo ni bela kvetu, kar la kati kali, kata, kar la kača, kata, kar la kantare, la kataka.
Et la vela quatu crele que tiens. In ti kličeš. In kdorkoli bo slišal tvoj glas in se odzval nanj, bo opremljen, bo okrepljen in izpolnjen z močjo od zgoraj, ki ni samo krst v svetem duhu, ampak je ogen svetega duha. Je ogen svetega duha, je ta moč, ki prihaja samo po Jezusu Kristusu. Jezusu Kristusu iz Nazareta, ki pozna tiste, kateri bodo šli za njim in ve, kako, kdaj jih bo in kje jih bo lahko uporabil. Oh, la vela cantura, la catia, la vela di vela quella, vela catica, la canta, la cataca, la cacciuca, la catica, catacara, la cataca. Zato ti pravi, Gospod, prav zdaj. Daj se voditi njegovi desnici. Sprejmi njegovo povabilo. Daj se mu na razpolago. Kaj ti doletela te bo čast, da boš služil kralju kraljev z vsem, kar si in kar imaš. In tvoja nagrada bo mogočna v nebesih, ko boš gledal njegovo slavo in spoznal, da si bil v malem zvest in da te je čez veliko postavil. Amen.